Lep pozdrav še enkrat danes naši zvesti publiki, gledalkam in gledalcem TV Sanje. Spet smo v živo iz Hiše sanjajočih knjig, tokrat v živem pogovoru s profesorjem, doktorjem Božidarjem Debenjakom, s katerim smo nekako skupaj spravili v življenje izid Lutrove poslanice Farerjem, da pridigajo zoper dobičkarstvo. Spoštovani profesor doktor Božidar Debenjak, hvala vam, ker ste se odzvali po vabilu in dobrodošli. Hvala za vabilo. Tale knjigica, pravzaprav knjigica je drobna, ampak njena vsebina je pa velika in daljnosežna, kar bomo videli, ko se bo, oziroma slišali med najnim pogovorom, je nastala pred 500 leti, skoraj da. In človek bi pomislil, takšno delo danes prav pride samo učenjakom, raziskovalcem, zgodovinarjem, tistim, ki jih še posebej zanima protestantska misel, ampak če se odločimo, da jo bomo vendarle prebrali, mi kot laična publika, ugotovimo, da je še kako aktualna. In verjetno ste vi s to mislijo tudi se odločili, da to ta trenutek pripeljete med slovenske bralce. Glejte, zdaj smo v času, ko je to spet denarno gospodarstvo na pohodu in sicer finančni kapital, ne, povzroča, da je vse pravzaprav se vse komercializira, vse je na prodaj, posod se išče profit. Ta profit se išče na vse mogoče načine in to potem spominja že na situacijo, v kateri je živel Luther. Luther je živel takrat, ko je se poslavljal feudalni sistem. To je bila doba te prvobitne akumulacije kapitala, kot se to jemu strokovno reče. To se pravi, takrat je to denarništvo bilo popolno brezobzirno grabljenje profita na vseh mogoče načine. Seveda njega kot reformatorja krščanskega je ta stvar jasno zmotila. Ampak o tem ni govoril na pamet, je šel analizirati, kako se ta stvar dogaja. In leta 1517 je on pač nastopil s to novim verskim programom. 1520 je že začel pisati o dobičkarstvu in napisal, imel kar celo vrsto spisov. En je bil tako mali sermon pomeni v tem času isto kot pridiga. Potem je imel veliki sermon istega leta. Potem je čez se vprašanja, kako rekel, razmerja med bogatimi in revnimi lotu v zvezi s pridiko o Lazarju in bogatinu. Ne? In potem leta 1525 je napisal potem o dobičkarstvu in kupčiji, ne? Ker je zelo jasno kazal, skratka, med drugim so tam celo taki ostri stavki, kot da v bistvu to, če cestni razbojniki jemljajo trgovcem, da je to tako kot samo kazen Božja. To je do te mere je pač to dobičkarstvo bičal takrat. No in potem 15 let zatem, ne, od 25 do 40, je premišljeval in leta 1540 je pa napisal tole poslanico, ne, Farerjem. In v njej govori pač o vsem tem, kako v bistvu je to, se to grabi denar in glede na to, da je bil pač krščanski teolog, je seveda povedal, da je to v nasprotju s krščanstvom, v nasprotju s Kristusovim naukom.
In ta stvar nam danes govori, tudi če pogledamo samo tisto, kar se dogaja, kot tole nesrečno dobičkarjenje, pogledajte samo, recimo, kaj smo zdaj doživeli v zvezi z energijo, kaj smo, kako rastejo, kako se grabi denar iz naših žepov. Ta stvar postane izredno sodobna, ker nam pripoveduje, kako se je to začelo. Vmes je zgledal kapitalizem veliko bolj, ko bi rekel, premišljen in tako naprej. Zdaj postal pa tako brezobziren, kot je bil na svojem začetku. Bi lahko rekli, ja, da je bila vmes neka faza, eno obdobje, mogoče malo bolj humanega kapitalizma, ja, ki je obetala, da vendarle ne bo tako hudo. Ja. Zakaj mislite, da se je spridila, kaj so bili ti vzroki, zaradi katerih smo se danes znašli v tako brezobzirni situaciji, ko dejansko neka majhna skupina ljudi, korporacij, njihovih lastnikov in politikov nenasitno grabi in grabi denar in nikoli jim ga ni dovolj in to, kot ste rekli, vse iz naših žepov, ki so pa vse bolj prazni. Ne? Kaj se bo zgodilo, ko bodo ti žepi popolnoma prazni in mi preprosto ne bomo mogli več plačevati teh dajatev cesarju in Bogu, mamonu in njegovim predstavnikom na zemlji? Ja, veste, tu se je zgodilo marsikaj. Nekaj časa smo imeli kapitalizem, kjer so kapitalisti med seboj konkurirali, so ponujali, ko bi rekel, nekoliko boljše storitve, skratka drug, ob drugem so se brusili, ne, to. Potem je postal, je bil monopol in je bil kolonializem, so pač bogateli na račun kolonij, ampak sicer so bila pa obdobja, ko recimo, ko je bilo treba se izogniti vsem sporom, vsem štrajkom in tako naprej in tako dalje. In to so delali na ta način, da so dajali više plače, tudi pristali na skrajšanje delovnega časa in tako naprej. Skratka, to so bila ta obdobja, ki so potem počas minila. Potem je vmes bilo neko obdobje, ko je izgledalo, kot da obstaja alternativa. To je bila recimo, v Rusiji bila revolucija. Ta revolucija je vzpostavila nekaj, kar je bilo videti kot konkurenčni sistem. Tudi mi smo bili v en del, ko preko smo pač imeli sistem, ki smo ga imenovali samoupravni socializem. To je potem v nekem trenutku propadlo, zaradi tega, ker je na drugi strani en od elementov je bil oboroževalna tekma, v kateri se je to zlomilo. In tisti trenutek, ko se je ta sistem zlomil, ni bilo več nobenega strahu, ne, tisto, kar je prej nastajalo na Zahodu kot država blaginje, tisto, v kar smo vstopili, ko smo vstopili v Evropsko unijo, to se je podrlo in prišli smo do sistema nekega prav brezobzirnega izkoriščanja. To smo zdaj v tem. Poglejte, vse stvari, ki so včasih funkcionirale, danes ne funkcionirajo več. Zakaj se Evropa stara? Evropa se stara zaradi tega, ker preprosto mladi ljudje ne morejo vzpostaviti družine. Družine ne morejo vzpostaviti zato, ker jo nimajo kje imeti, ker je stanovanjska politika propadla. Ni več možnih ne najemnih stanovanj, ne vsega skupaj. Skratka, ljudje si stanovanjskega problema ne morejo rešiti. Brez stanovanja je pa težko osnovati svojo družino. In tako se dogaja, da je čedalje manj prebivalcev, da ima vsaka družina čedalje manj svojcev.
potem zdaj pa razglašajo, da, da se da ta problem pa rešiti s tem, da vi preprosto pripeljete celo vrsto delavcev iz Indije, iz Filipinov in tako naprej in tako dalje, kar pa ni nobena rešitev, zato ker to, prvič to niso svojci, drugič so to ljudje, ki delajo tukaj za še manj denarja, za, za čisto revšno. Če so delavci tukaj, so samski delavci in, to, in potem se nenadoma izkaže, da je tako, kot imamo zdaj v Sloveniji, presežek moškega prebivalstva, normalno po običajno ženske imajo nekoliko daljše, daljše življenjsko dobo in je normalna populacijska slika ta, da je žensk nekaj več v, tako zdaj je že za Slovenijo vidimo, da je, da, da je presežek moških. Ne? Cel kup teh problemov nastaja zaradi tega, ker, ko bi rekel, za malo denarja lažje izkoriščaš Filipinca, skratka, in ti je kar všeč, da je če dalje manj domačega prebivalstva, ki bi ga moral boljš plačati. Zdi se mi, da je tukaj še ena stvar, ki se zrcali v teh sodobnih politikah, ki se nekako imenujejo demokratične, pa so vse prej kot to v zadnje čase. In sicer to, da to, kar ste zdaj omenili, ne, tudi je povezano s tem, da se poskuša posameznika čim bolj atomizirati, se pravi ga odtujiti od drugega. Ne. Morda je to tudi v povezavi s tem, kar ste rekli, da so družine vse manjše, da te povezanosti med svojci, med družinami ni, ker teh družin, v, kot so bile nekoč velikih, niti ni več prav dosti. In seveda s človekom, ki je osamljen, izoliran, recimo kot nek tuj delavec v tuji državi, je veliko lažje upravljati, manipulirati, ga ne nazadnje ustrahovati in mu ukazovati, kako mora živeti. Ja, seveda, to je, to je ena od velikih stvari, ta, to, da se prvič hoče imeti čim manj sindikatov. Ko je šel ta ameriški kapital v pohod po Evropi, bila prva stvar ta, da so zahtevali, da v firmah ni sindikatov. Vsi ljudje, ki so prekarni delavci, so zunaj sindikatov. Sindikat ne zajema prekarnih delavcev. Mislim, da se upravičujem, ker skočim besedo, ampak vem, da so zdaj nedavno tega prekarni delavci ustanovili nek svoj sindikat, prekarni delavci v kulturi. Ne vem, kako deluje, ja, kulturi, kako so uspešni, ali imajo sploh kakšne možnosti, ampak zdi se, da vendarle ljudje počasi se prebujajo in bi se vseeno radi uprli temu gospodstvu, ki postaja vse bolj neznosno. A seveda. Samo stvar za upor je, če dalje manj slabša situacija. Zato, ker je ta, pogledajte samo, kakšno enoumje vlada v javnosti, kako imate vse cenzurirano do onemoglosti. Danes sem recimo se razburil in sem takoj nehal brati dopisnico Dela iz Združenih držav, ki opisuje Kramžarjevo, ki opisuje, kako skratka opravičuje tisto, kar se dogaja v, v Gazi, češ, da je to zato, ker Hamas jemlje civilno prebivalstvo za, za človeški ščit. Prva stvar je ta, kdaj pa se sme ubijati človeški ščit? A je to dovoljeno? In nekaj tazga mirno napiše, to je v krogih, v katerih se giblje in iz katerih v Ameriki nabira informacije, je to argument, ki velja. Lepo prosim.
na ta način, skratka, s takim enoumjem na vseh mogočih področjih nas pitajo. To enoumje se je zelo jasno pokazalo in zelo silovito udarilo po nas v času COVID-a. Ja. Takrat v resnici noben medij ni premogel poguma, da bi objavil karkoli, razen tistega, kar je bilo uradno zapovedano, da se sme objaviti, pisati ali povedati. In seveda vsak glas, ki pa je hotel mogoče vsaj malo podvomiti o določenih ukrepih ali pa o celotni zgodbi, ki je bila tako nedvoumno predstavljena kompletni javnosti, in sicer zaradi tega, da bi vsaj po mojem mnenju bili ljudje čim bolj prestrašeni in zaradi tega čim bolj ubogljivi. Se pravi, vsakogar, ki si je drznil karkoli reči, so pa seveda odpravili s to puhlico teoretik zarote, ki se je zelo razpasla v zadnjih letih. Ne? Vsako mnenje, ki se ne sklada z uradnim narativom, je teorija zarote, pika, konec, ne debatiramo več. Poglejte, to obdobje COVID-a je bilo seveda obdobje, ki je bilo kot zanalež za lomljenje hrbtenice ljudem. Prva stvar je ta, razglasili so nekaj, kar nima zveze z vakcinacijo, za cepljenje. Ta metoda, ki so jo uporabili, to ni cepljenje, to je čisto nekaj drugega in to je masovni eksperiment, za katerega ni znanstvenega pokritja odprej. Ampak to, da je to ni znanstveno pokrito, da je to preprosto narejeno po meri farmacevtske industrije, tega ni smel nihče povedati. To, da niso bili napravljeni eksperimenti, da ni bilo preverjeno in tako naprej in tako dalje. Lepo prosim, jaz sem pol leta potem, ko sem se pustil cepiti, ker sem se pustil neumnež prepričati, sem dobil to, da sem preprosto obležal, preprosto mi moje posledice so bile te, da sem se nadoma znašel na hrbtu ležati in se nisem mogel pobrati. In sem potem moral počas se navaditi, hoditi s hojco, zdaj hodim s palco, hvala Bogu, zdaj se ta stvar se toliko popravila, ampak to je bila nesporno posledica tega cepljenja, ker drugih vzrokov za to, kar se mi je zgodilo, ni. Koliko težav so ljudje imeli zaradi tega, koliko je bilo teh stranskih učinkov. In to se je preprosto se je eksperimentiralo, ostalem to spominja, veste, na to, kako farmacevtska industrija brezobzirno eksperimentira z ljudmi. Ne vem, sam navedem en znan primer. Kontracepcijske pilule, ne? So, kako so bile, kje so bile eksperimentirane? Amerikanci so jih preizkusili na Portorikankah. Portoriko je ameriška kolonija, tam so, skratka, jim žensk ni bilo škoda in so preprosto na njih preizkusili tiste, ne, ki so bile seveda konjska doza hormona. In potem, ko so to tam preizkusili, potem so to začeli masovno uvajati, pa veste, da je vsaka naslednja generacija teh pilul ima manj hormona zatega, ker je bilo vsega skupaj od vsega začetka preveč. To je bil farmacevtski preizkus. Danes prebral sem, da v Nemčiji se to sredstvo preprosto umika, zaradi tega, ker še pri teh minimalnih dozah velja za preveč škodljivo. In namesto tega se pri kontracepciji uporabljajo kondomi.
Ne, to so stvari, ki se na ta način dogajajo. Na ta način so na nas preizkusili COVID-na cepiva na celem planetu in so razglasili, da je vsak, ki se temu upira, seveda, da mu nekaj manjka v glavi. Ali pa, da je sovražnik, ali pa, da je teoretik zarote. Ali pa celo, ne, ko so igrali na ta najbolj na emocionalno noto, ne, pobili boste svoje babice in detke. Tako, ne? Ja. To je vse najbolj groba demagogija. In seveda zelo preverjena in preizkušena propagandna metoda, ki je od Barnesa naprej in da ne omenjamo drugih, a ne, velikih strategov množične propagande in ustvarjanja množične psihoze oziroma podrejenosti. Skratka, to so metode, ki so v zgodovini znane, ampak zakaj vedno znova podležemo? Zakaj se vam zdi, da pač kot množica, kot ljudje se preprosto uklonimo razen redkih posameznikov ali pa redkih skupin ljudi, ki premorejo to voljo, ta pogum, to trmo in to zavedanje, da se uprejo to vrstni propagandi? Ja, veste, kako je? Stvar je taka, tist trenutek, ko imate vi množične medije in ko imate komunikacijo po internetu in tako naprej in tako dalje, kjer se vsaka najbolj neumna stvar lahko takoj razširi z raznimi všečki in podobno napravo, ne? Takrat je težko, da se oblikuje kritična zavest. Kritična zavest terja, da se temu mediju upreš, da ta medij reduciraš. Ta medij je pa tehnološko izredno vabljiv. To je ena od stvari. Druga stvar je ta, tu imate javne medije. Javni mediji so čedalje bolj odvisni od reklam. Povsod so reklame. In tisti, ki daje reklame, tudi diktira vsebino. Ob določenih vsebinah medij ne dobi reklam. In tako naprej. Na ta način se lomi, ko bi rekel, ta tako imena četrta veja oblasti, ne? Novinari in tako naprej. Skratka, oni lahko še kaj pišejo, še kaj odkrivajo, ampak če medij ne dobi reklam, ne more izhajati. Preprosto mu zmanjka sredstvo. Se pogledajte na katerokoli televizijo, pa pogledajte, koliko je reklam med filmom. Vi bi hoteli gledati en zanimiv film, pa ga lahko gledate po koščkih. Vmes so pa reklame. Na ta način se lomi medije in se sili medije, da vsi trobijo v isti rok. Ne? Na ta način nastaja to enoumje in potem seveda živimo od informacij. Če so pa te informacije na ta način pokvečene, potem seveda si bomo težko ustvarili zavest, kako se je treba upreti. Zdaj, ko ste omenili reklame, mi je prišlo na misel, kako zelo v nasprotju si je na eni strani ta propaganda strahu, nedavno sem prebrala izraz, ki se mi zdi zelo posrečen, pornografija strahu, ne? Ja. Ki prihaja skozi novice, se pravi skozi vsa ta poročila, bodi si o epidemijah, vojnah in vsem drugem, ne? In na drugi strani, znotraj tega korpusa teh novic, imamo pa reklame, v katerih je življenje čudovito, lepo, krasno, vse imamo, samo do najbližje trgovine skočimo in že bomo strahotno srečni. Ne? To silovito neravnovesje med enim in drugim sporočilom, ki nam ga dajejo mediji, kaj to vzbuja v ljudeh? Kako se sploh ne odzovemo na to? Ja, veste, obstoji neka
samo obrambna stvar tudi v človeškem spominu. Jaz sem to v enem tekstu imenoval angel pozabe. Preprosto ljudje pozabljajo, skratka, take zadevšne, ki jih znemirjajo, jih spozabo pravzaprav, pa potem žal pomagajo, da se te stvari ne sankcionirajo, povzročijo to, da lahko nekdo, ki je zagrešil ne vem kaj, potem spet nastopi in kot da nikoli ni nič bilo. Ne? Mm-hmm. Jaz sem to analiziral ravno v zvezi s to covidno situacijo, kako vse se je vmes pozabljalo, kar se je zgodilo. Ne? To je bila ena specialna številka mladine, ker sem bil ta tekst noter. No, ampak o tem sem razmišljal prav v zvezi z tem nesrečnim covidnim obdobjem. Pa mislite, da v resnici pozabljamo ali samo želimo pozabiti in to vendarle ostaja nekje v našem nezavednem, če tako rečem? Ja, to je nekaj, na kar se da spomniti. Samo, ko bi rekel, tu imamo vsi tisti, ki se kaj oglašamo, dolžnost, da spomnimo. Kaj pa, če ne pridete do besede, ker mislim, da je to vse bolj pogosto, da kritični glasovi, analitični, kritični misleci v javnih medijih ali pa v zasebnih medijih, nasplošno v medijih, ki večinsko prevladujejo in jih ljudje spremljajo, enostavno ne dobijo besede. Se vam to že kdaj zgodilo, da vam recimo kakšnega vašega članka ali pisma, pišete tudi kakšna pisma bralcev v dnevnik, sem zasledila in tako, so rekli, ne, gospod Debenjak, tega pa žal ne bomo objavili. To se mi še ni zgodilo, zaradi tega, ker so nekak se s stilom svojega pisanja varujem pred takimi posegi. Ne? Skratka, vedno je stvar nekoliko literarizirana, kar preprečuje tak hiter hitro cenzuro. Ja. Ja, pa tudi argumentirana, ne, z različnimi primeri, recimo nedavno, ko ste pisali o tem zdrsu, ki se je pripetil predsednici republike Nataše Pirc Musar v zvezi s slovensko manjšino v Italiji, ne, ste zelo lepo jezikoslovno, bom rekla, ne, razložili distinkcijo med domovino in očetnjavo, tako, v primerjavi tudi z vsemi drugimi jeziki, evropskimi, nemškim, francoskim, italijanskim. Skratka, ta vaša razlaga, ne, oziroma kritika njenega zdrsa, je bila tako dobro utemeljena, da upam, da jo je prebrala in se iz tega kaj naučila. Ja, jaz upam, da se bo kaj naučila. Zdaj, problem predsednice je ta, da je nastopila predsedstvo brez političnih izkušenj. Ona je vse, kar je prej delala, skratka, to je bilo, bila je očitno dobra odvetnica, poznali smo jo od novinarskih vrst, začenši od napovedovanja vremena na Pop TV-ju do novinarstva na javni televiziji, pa novinarsk, pa potem z Rdečega križa iz njene tega. Ampak nobena stvar ni bila ukvarjena s politiko. In ker ni bila nobena stvar ukvarjena s politiko, je začela tako neizkušeno, da je takrat, ko je še pred nje nastopila, že imela ta zdrs pri slovenski manjšini na Koroškem. Ne? Uh-huh. In ti zdrsi, ne, skratka, ti zdrsi bi se moral počas izginiti takrat, ko se uvede, ko se začne zave, kaj ta njena funkcija vse pomeni. To je ta problem, ne?
se je recimo tudi to, kar je s tem dekletom naredila, ki je rekla, zdaj pa konc, ne, skratka, s tem je tudi, to je bil tudi zdrs, tole, naletite na eno skupino, ki z zastavcami gre v razlagati, koliko otrok bi se rodilo, če ne bi te nesramne ženske hodile na splav, ne? To je tam razstavljeno sredi zvezde na travi. Nakar pride punca, pa to začne te zastavce snemati. Ne? Zdaj, tukaj tisto, kar je pri celi stvari bilo, kar je punca naredila napako, je bilo to, da ni ignorirala tega, ker to ni bil poziv na dialog, to je bila demonstracija. Demonstracije se kot demonstracije ne jemlje kot izziv na pogovarjanje, ker oni se niso prišli pogovarjati. Naredila je to napako. Kako pa je reagirala predsednica? Predsednica jo je pa ošvrkla pred javnostjo in razglasila za tisto, ki je nasprotnica dialoga. Ta Sara ni bila nobena nasprotnica dialoga, zato ker tle dialog sploh ni bil pripravljen. Reakcija, ki bi jo morala predsednica izbrati, bi bila druga, ne taka. Ne, to, rezultat tega je pa bil, da je potem nenadoma tisto, kar ni bil noben poziv na dialog, nenadoma postal tako rekoč kot stališče, s katerim ne se vodi dialog. S tem se ne da voditi dialog. To, da nekdo navede, da obe se zastavce, pa na zastavci, prav vsaka zastavca je za 20 odpravljenih otrok, ki bi lahko živeli in tako naprej in tako dalje, to je navajanje nekih podatkov. Podatki niso dejstva. Podatki so podatki, šele to, kakšno razlago imajo iz njih naredi dejstva. Podatki so sami na sebi gluhi, niso nič. In če greste pa analizirati, pa vidite, da je realnost nekaj popolnoma drugega. Skratka, če greste analizirati, mislim, pogled na to, zakaj ženske hodijo delati splave, ne, odpre celo vrsto vprašanj. Tudi to, kar sem prej omenil, da ni mogoče dobiti stanovanja. Tudi to, da delodajalec spraša mlado žensko, ali je noseča in če je noseča, jo ne sprejme v službo, če morda pa gre potem ona preventivno narediti splav za to, da bi sploh službo dobila in tako dalje, in tako dalje. Odpre se peklensko brezno vprašanj, za katere je tisto, kar so razstavili tisti zastavičarji v zvezdi, smešno. To, kar ste zdaj... Mislim, koristno bi bilo, če bi tudi predsednica republike prednje je odreagirala, mečken pomislila na te dimenzije. Sram, kot rečeno, nima izkušen ženska, nima predsednica. Ko bi jih imela... bi bilo kaj drugega. To pomankanje izkušenj si bo morala pridobiti, če bo po možnosti kandidirala še za drugi mandat, bomo takrat vsi vprašali, ali si je nabrala vse te izkušnje. Odprli ste zdaj kar nekaj vprašanj. Eno je vprašanje dialoga, ne? Ja. Ali se sploh še znamo pogovarjati. Drugo je vprašanje pravic žensk, težko priborjenih pravic skozi zgodovino, a ne? Ki jih nekatere sile, če ne lahko tako imenujem, družbene sile, danes želijo ukiniti.
te pridobljene pravice in tretje so seveda tudi obče človeške pravice, ki so nam vse bolj kratene. Skratka, tukaj se odpira eno zelo široko polje, ko človek začne premišljevati, kaj pravzaprav sledi. A sledi zdaj nek avtoritarna diktatura ali bo moralo priti do množičnega vse ljudskega upora, če rečem z terminologijo, kjer so se Slovenci uprli v drugi svetovni vojni. Skratka, situacija ta hip je vse prej kot rožnata. Uporabljam, ja, milo, sem hotla reči, prijetna, tako z milo besedo. Tudi rožnata je dost mila beseda, verjetno bi lahko oba od naj uporabila kakšno bolj krepko, ampak... Je, seveda. Ja. Mislim, situacija je prav grda, no? Prav ja. Grda je. In, lejte, pri tem problemu, skratka, jaz tukaj dejansko, bi rekel, zelo solidariziram s tem, kar ste rekli o tem, da je treba ženski problem v družbi pogledati nekoliko drugače. Ena od stvari, recimo, ki se meni odpira, je ta. Poslovni vzpon, kakršen koli že, če hoče biti ženska v enakopravna moškemu v tem, je eno od velikih vprašanj, ali bo imela otroke ali ne. Če se odpove temu, potem lahko konkurira v tem kariernem sistemu. Zato seveda mnoge ženske odlagajo nosečnost dosti krat do takrat, ko je prepozno. Ne? Ker je treba karierne stopnice prehoditi, te pa niso ne predvidevajo porodniškega dopusta v noter. Zapravo, tu je ena stvar, ki bi bilo treba spremeniti. Ne? Treba bi bilo narediti tak sistem, da bi bilo mogoče normalno napredvati tudi s tem, da se ima otroke, da se osnuje družino in tako naprej in tako dalje. To bi moralo biti zagotovljeno na način. Kaj je treba napraviti, kakšni ukrepi so za to potrebni? V tem bi bilo treba zelo razmišljati, ampak ta problem mora biti rešen. Ker drugače je iz samega dejstva, da je rodna doba omejena tako in tako, ne? Iz tega izhaja neenakopravnost žensk v uveljavljanju v družbi. Ker, dobro je, če že o tem govorimo, zakaj pa je tako, da se plodnost pri obeh spolih različno konča? Vi ste najprej diplomirali iz biologije, ne? Veste zakaj? To zaradi tega, kar je, tisto, kar je bilo evolucijsko nekako odrejeno kot starost, ki ne jo ljudje doživimo, je približno 50 let. To se vidi že potem, da je vrhunc, biološki vrhunc, pri 25 letih. Že od 25. proti 30. letu se krivulja že gre rahlo navzdol. Zakaj pa živimo toliko časa dal? Je zaradi tega, ker si znamo s kulturo in s vsemi temi stvarmi pomagati. Smo si podaljšali življenje. Če ujamemo žival, ki bi drugače v divini dočekala neko določeno starost, pa je damo v živalski vrt, bo tam živela velik del časa. Pes, ki je poginil zdaj z največjo starostjo čez 30 let, ne, gotovo nima
ni imel tiste starosti, ki bi jo imela divja žival iz te vrste. To je to, vsa ta podarjena leta so ostala, samo da je v teh podarjenih letih je, kako rekel, možnost, kako rekel, proizvajanja spolnih celic ostala pri enem spolu ohranjena del časa, pri drugem se pa zaustavila takrat, ko je bil po prvotnem ritmu. Ampak iz tega je treba potegniti en sklep, temu se je treba prilagoditi z družbenimi ukrepi, ki iz tega ne naredijo, ko bi rekel, hendikepa za ženske v uveljavljanju. Zdaj govorite o zakonih narave, o zakonih biologije, ja. Ampak v tem hipu je znanost, ne vem, ali naj postavim na rekovaje ali ne, to naj se odloči vsak sam, prišla do tiste točke, ko to očitno sploh ne bo več težava. Se pravi, biološka sposobnost reprodukcije. Ne? Že nekaj časa je možno zamrzniti jajčeca in semenčece, se pravi, lahko si jih prihranimo za kasneje, imamo nadomestne matere, brala sem, ne vem, če je to že res ali je že v taki fazi, da deluje, se pravi, umetni uterus, v katerem lahko se zarodek razvija in tako naprej. Skratka, vse to po eni strani omogoča, da se svobodno odločamo pri katerih koli letih, ali bomo imeli potomce ali ne. Po drugi strani pa seveda je po mojem mnenju v silni opreki zakoni narave, biologije, človeka kot takega. Ne? In da pravzaprav vsi ti postopki, kolikor lahko nekomu koristijo, mu pomagajo izpolniti neko željo, ne? Pa lahko po drugi strani privedejo v dehumanizacijo človeka kot takega. Poglejte, ne samo na tem področju, se upravičujem, ta dehumanizacija bi vas prosila, če tudi širše mogoče malo poveste svoje mnenje o tem, se nam dogaja na mnogih področjih, ne, razčlovečenje. Poglejte, zdaj ste mi priklicali spomin Aldousa Huxleyja, njegov krasni novi svet, ne. Tam imate industrijsko produkcijo ljudi, ne. Huxley je to napisal kot negativno utopijo. Kot to, lepo vas prosim, nehajte iti v to smer. Ne? To je bil njegov poziv, ne? Ker tam se ljudje proizvajajo v fabrikah in to na ta način, da so potem že naprej predestinirani za to, kaj bojo delali v življenju. Tisti, ki ne bodo preko težaki in podobno, tisti so narejeni s tem, da se zigota deli na cel kup enojajčnih mnogoterčkov. Ne? In tako naprej. To je, v 30-ih letih je Aldous Huxley vedel, da je to slepa ulica tehnologije, v katero se ne sme iti. Ker osnovna stvar je ta, poglejte, danes je znano, da se pravzaprav že v nosečnosti začenja vzgoja. Prenos človečnosti se dogaja že tam. In ne šele, ne vem, enkrat po rojstvu in tako naprej, ampak že takrat se začenja. To govori o tem, da se psiha novega človeka, ki se ima roditi, oblikuje že takrat v svojih začetkih. Ali naj se to zavrže in namesto tega upelje tehnologija, lepo prosim. To,
Aldous Huxley je to vedel takrat v 30-ih letih, veste kaj, to je zdaj le bo glih kar 100 let od tega. Ja. Ampak, gledajte, tako kot še pri mnogih drugih stvareh se zdi, da bom zdaj rekla floskolo, ne, veliko krat uporabljeno, ampak je še kar resnična, da se iz zgodovine ali pa iz modrosti, iz misli naših prednikov, predhodnikov, presneto malo naučimo, ne? Uh-huh. Ja, seveda, ko bi rekel, tudi tukaj nastopa angel pozabe, veste? To je, kolektivne pozabe. To je problem, ja. Če pridete potem v neko obdobje, v katerem se ne bere več, ne? Uh-huh. Ne? Veste, od Huxley govorim med drugim zato, ker sem jaz pisal spremno besedo, takrat, da je lahko išel, takrat so bili pomisleki pri nekaterih politikih, da bi to išlo, ne? Takrat se je zgodil, katerega leta, prosite, je išel ta zgodbo, ne? Takrat je ta tehnična knjiga, ki to pripravljala, oni so imeli od takratnega ministra za kulturo Potrča, to ni bil pisatelj Potrča, ampak bil Jože Potrč, so imeli odobritev, skratka pripravljenost, da napiše predgovor, spremno besedo, zato da bo cela stvar lahko išla, ker je so imeli nekateri politiki takrat zelo ostre pomisleke, na kar je Potrč umrl. In treba je bilo knjigo rešiti. In skratka, iskali se je nekoga, ki bo pač pripravljen. Urednik je bil moj prijatelj in je, ko bi rekel, mene, ki sem se takrat ravno uveljavljal s prvimi takimi spisi, pozval, da ne napišem spremno besedo. Jaz sem napisal tako spremno besedo, da je zdržala te pritiske. Tudi marsikaj, skratka, tam sem zelo veliko omenil v zvezi s tem tekstom socializem in humanost in tako naprej in tako dalje. In stvar je izšla. Potem je šla čez toliko in toliko časa ponovno, takrat že ni bilo več tega problema. Ampak za preboj tega je takrat bila težava, ker so se ljudje bali tazga teksta, ki je alternativen, kot je vsaka negativna utopija alternativna. Vi ste bili večkrat, no, vsaj še za eno situacijo, vem, nekakšen tak blažilec ali pa tampon med nesprejemljivimi in med alternativo in med uradno politiko, recimo podprli ste tudi študentska gibanja leta 68 in nekako jih zagovarjali pred najbolj ostrimi partijskimi funkcionarji in jim pomagali, če to drži. Kakšna je bila ta situacija takrat? Mislim, da je to eno zelo zanimivih obdobij zgodovine, ne, ker ne nazadnje študentski upori v Franciji so bili nekaj drugega kot v Jugoslaviji. Ne. Jugoslavija je bila vendarle popolnoma drugačna dežela, socialistična, odprta, ne, podpirala je svoje ljudi in tako. Se pravi, zakaj je do upora sploh prišlo in kako ste odreagirali takrat? Lejte, obdobje tega študentskega gibanja je bilo v Jugoslaviji prilično različno. Uh-huh. Ideje, ki so jih zastopali študenti v Ljubljani, so bile ideje človekove svobode in medčloveške solidarnosti in tako dalje. V Zagrebu so študentje se šli na limence takratni oblasti
na Ljubljanski filozofski fakulteti je bil zagrebški studentski list nalepljen zato, da so se študenti nad tem zgražali in smejali, zato je, ker tam so bile take parole Hrvatsko plavo more in tako naprej in tako dalje. Skratka, hrvaško vodstvo je imelo takrat ideje o drugačni razdelitvi deviz v Jugoslaviji, to je bila prioriteta in velik del študentov v Zagrebu je videl med svojimi zahtevami in tem organsko zvezo in je seveda to podpiral. V Beogradu je bil veliki problem, zelo ostro problem družbene neenakosti in parola, ki je tam bila zelo v ospredju, je bilo, da če na Kitajskem lahko poje dost sklečko riža, zakaj ne bi mogla biti taka enakost tudi pri nas. Torej, skratka, trije projekti, ki so bili sicer na medsebojni način povezani, ampak so imeli med seboj velike razlike. V bistvu se je, če tako pogledamo, v tem že nakazovala tista razlika, ki je prišla na dan, ko je Jugoslavija razpadla. Ja, ravno to sem vas hotela vprašati, ja. Ko vas poslušamo, ne, da so bili očitno te zametki, nastavki separatizma prisotni že dosti prej, preden je do dejanskega razpada prišlo. Ne. Zakaj je jugoslovanski socializem propadal, čeprav je bil najboljši možen sistem od vseh socialističnih sistemov? Mi smo se takrat je bil boj za, da se razvojne krize, v kateri je bila Jugoslavija tisti trenutek, da se napravi korak naprej v demokratizaciji in v racionalizaciji določenih stvari. O vsem se je razpravljalo med drugim tudi o tem, da bi bilo zelo dobro, če bi Josip Broz ne opravljal več teh operativnih funkcij, ampak da bi bil v bistvu kot moralna avtoriteta in kot predsednik nekje, ko bi rekel, v ozadju vsega skupaj, ne pa da je operativc. Ne? Tudi do te mere se je razpravljalo tu na Ljubljanski univerzi. In takrat smo imeli tudi zelo, ko bi rekel, dinamičen univerzitetni komite Zveze komunistov. So zgledali takrat tako, tam je bila sedež univerzitetnega komiteja je bil v Kazini. Tam v Kazini, v zgornjem nadstropju, je ena velika dvorana, v kateri je bila taka ena dolga miza in seja univerzitetnega komiteja je izgledala tako, bila je odprta, da so lahko seveda nečlani, študentje po svojem interesu so prišli zraven in so poslušali potek odprte seje. In študentov se je nabralo toliko, da so sedeli tudi po tleh v tem noter, v tistem prostoru. Skratka, če bi nekdo tisto posliko, bi izgledalo tako kot kakšen revolucionarni komite, recimo. Ne? In nas to ni nič motilo, nasprotno, ker smo preprosto hoteli, da se ve, zakaj se vsi skupaj zavzemamo. In smo tudi študentom pomagali, da vidijo določene zadevšnje probleme, tako kot jih mi vidimo. In
jaz sem seveda tudi cel kup mojih študentov filozofije je bilo tam, jaz so bili aktivni. Ne? In rezultat cele vsega skupaj je bil ta, potem mi smo takrat bili kot komite v nekoliko v sporu s centralnim komitejem, zatega, ker takrat je bilo, je bil tist poskus demokratizacije v parlamentu, ne, ko je 25 poslancev skratka predlagalo Edvarda Kardelja za člana predsedstva SFRJ. Kardelj je to odklonil takrat, ni bil pripravljen in potem je sedanji upokojeni ustavni sodnik in upokojeni od njega Ernest Petrič nastopil v vlogi kandidata za predsednika, za člana predsedstva SFRJ. No, mi smo takrat, dejansko nastopili proti Popitu in Stanovniku, ki sta rohnela zoper 25 poslancev. Enega od poslancev študenta smo imeli tudi mi tam. Ne? En študent je bil, v skupščini. In mi smo se temu uprli in smo javno nastopili. Tih nastop proti temu je imelo takrat tudi vodstvo mladine. Se pravi, na dveh institucionalnih mestih se je pokazalo, da tako ne gre naprej, da tega diktata, ki ga je hotel imeti Popit, pač ne bo. Seveda se je bilo treba za to kdaj tudi zagovarjati, ne? Za tako ravnanje. Ne? Seveda, ko je bilo, ampak ta zagovor je zvedel tako, da, ker sem jaz bil tukaj dosta aktivno vlogo, Gojko Stanič, ki bil sekretar, je bil takrat, ko smo nastopili za 25 poslancev, je bil z delegacijo v Sovjetski zvezi. Jaz sem ga pa nadomeščal. To se pravi, da sem pomembno funkcijo. Da sem se nenadoma znašel pomembni zadevšnji. Ne? Ne, da bi kdaj bil jaz profesionalni politik, nikoli nisem bil in nisem hotel biti, ampak ste bili pa več čas nekako tukaj sem se znašel v taki vlogi in seveda potem, ko je bilo pa treba polagati za to odgovornost, je bilo pa vprašanje, pa zakaj ste to naredili? In moj odgovor je bil, hoteli smo rešiti dobro ime Zveze komunistov. In na te besede, seveda so se tam, na drugi strani je, Marinc je to ta sestank vodil, na te besede je utihnil in ni rekel več nobene besede. Očitno na ta argument ni bilo pravega odgovora na njihove strani. Ne? Verjetno ste kot filozof, teoretik, kot dober retorik, ne, po čemer vas tudi poznajo mnoge generacije študentov, znali opraviti s temi političnimi samodržci. Ja, poslušajte, rezultat tega našega delovanja je bil ta, da so bile v Ljubljani sankcije prav minimalne. Pokojni Jaša Zlobec ni imel potnega lista. To, kaj večjega, hujšega se v Ljubljani ni zgodilo. Medtem ko v Beogradu in v Zagrebu so bile sankcije ob spremembi kar prilično hude. Ti, ki so bili angažirani v tem obdobju, so seveda tudi naprej delovali na Slovenskem in so
prišli, so napisali še kaj, ali pa tudi drugače, kaj bistvenega pokazali. Zdaj, ob tem, ko se že kar nekaj časa, mogoče že ves čas od te naše osamosvojitve, intenzivno v nekaterih krogih dogaja revizija zgodovine, spreminjanje zgodovine vse tja do druge svetovne vojne nazaj, vloge narodno-osvobodilnega boja in seveda partije komunistov znotraj tega boja, ne, se zliko vas poslušam, da pravzaprav je bilo vendarle kar nekaj demokracije. Ne, se pravi, upor se je zgodil, ni bil tako strašno sankcioniran, govoriva seveda zdaj o koncu 60-ih pa v 70-ih letih, mogoče 20 let prej ni bilo tako, ampak takrat ste bili vi po vojni še otrok, ne? Vi ste se rodili 4 leta pred začetkom druge svetovne vojne, če se ne motim. Ja, jaz sem 6 let prej. 6 let? Ja, 35 letnik sem jaz. 35, aha. No, Marjenko, 5 let potem, ne? Čist mlad. Čist mlad. Ja. Jaz sem 6 let star, ko je prišla italijanska okupacija, je to pomenilo skratka tudi spremembo osnovnošolskega sistema. Prej so otroke skušali s 7 leti dati v prvi razred osnovne šole. Italijani so uvedli 6 let in tako sem jaz kot 6-letnik začel hoditi v osnovno šolo. Točno sem 4-letno osnovno šolo končal do leta 45. V Ljubljani ste hodili? V Ljubljani, ja. V Ljubljani. Jaz sem, to je bilo to, ne. To sem malo toliko, moj spomin toliko nazaj vsega. Seveda, prvič... Se spomnite, kaj iz teh let šolanja, teh otroških let? Jaz se rahlo spomnim let pred vojno nekaterih stvari. Aha. Spomnim se, da je bila štruca kruha, da je stala takrat 2 dinarja. Ne? Ne? Koliko bi bilo to zdaj v ja, lejte, dinar, sedanji valuti? Ja, to... takrat, to bi bilo zdaj le mogoče, kaj ste, verjetno, ene pol evra, ne, pod teh današnjih, ampak takrat je bil uradni kurs, dinar, dolar je bil 1:50, ne, to, vem, to je bilo še tudi leta 45, ker leta 45 je to bilo za mene interesantno, jaz smo, mene je med vojno, udaril en nemški avto, da sem letel, sem mu zlom tle noge, pa ključnice, pa tle spodnje, vse je raztrgano. In sem potem zato so prijavil v mojem imenu vojno škodo, ne, ki bi bila takrat leta 45 16.000 takratnih dinarjev. Tako seveda ni bilo nekaj, kar bi bilo namenjeno meni kot poškodovanju, ampak država je to od Nemčije terjala. Ne? No, skratka, toliko... Ne? Skratka, jaz se spomnim časa predvojeno še nekoliko, ne? Medvojnega časa, seveda, se spomnim tudi to, da smo imeli učitelja, ki nas je pretepal v 4. razredu. Jaz sem bil 3 leta, sem bil na osnovni šoli Ledina, zato smo imeli eno krasno učiteljico, ki je rekla, takrat so bile te razne italijanske zadeve, so zahtevali Italijani vse mogoče stvari, da ne učitelji sporočijo staršem. In ona je to seveda povedala, ampak je hkrati dodala, jaz vam tega ne bi priporočila. Je rekla, da moja učiteljica, ne. Skratka, tako da, to je bila krasna ta učiteljica,
Potem sem pa moral ravno potem zlomu noge pa tako naprej prejiti na, na šolo Graben. Potem, tam so nas potem v zadnjem letu vojne vrgli, to je bilo tam, kjer je zdaj arhitektura. Ne? Potem so nas vrgli ven v zadnjem letu vojne, ker so noter nastanili, ako bi rekel, te, mislim, da ravno Vlasovce, to vojsko ruskih kvizlingov, ne? Ki je tukaj divjala zraven po naših krajih. Potem smo bili, smo imeli šolo v gostilni Soklič v Trnovem, dokler ni bilo 9. marca bombardiranje Ljubljane, potem ta zadnji čas smo bili pa v Trnovskem župnišču. Ne? Potem smo imeli pa dodatno še nekaj dodatnega pouka v avgustu mesecu 45, pa smo imeli pa sprejemne izpite za gimnazijo. Se pravi, ves čas vojne ste nekako nemoteno, oziroma bolj ali manj nemoteno lahko obiskovali pouk? Ja, pouk, ja. To, šolo sem se vse tukaj v Ljubljani, ampak v četrtem razredu smo imeli učitelja, ki nas je pretepil in ta učitelj je seveda potem bil eden od tistih, ki so odšli v smer Argentine, ne? Ne? Toliko, da vem, 3 leta smo imeli to zelo, zelo ljubeznivo učiteljico, v četrtem razredu pa enega suroveža, ki ne, je svojo avtoriteto s pretepanjem uveljavljal, ne? Rodili ste se v umetniški družini, ne? Vaš oče je Riko Debenjak je slikar, bil slikar. Vas pa je odneslo najprej v naravoslovje, potem pa v filozofijo. Ja. Lejte, mene je naravoslovje grozno zanimalo že v gimnaziji. Jaz sem zlasti pa sem se zanimil za razvojni nauk, pa zlasti pa za evolucijo človeka. To je bilo centralna stvar, ki me je zanimala. Do te mere, skratka, da sem poznal vse te, ko bi rekel, vsa ta obdobja paleolitika sem znal našteti in sem vse mogoče vedel. Bral sem vse, kar je napisal Božo Škrl o tem antropologiji in antropogenezi, tudi tisto debelo buklo in tako naprej. Mal sem srečo, da skratka leta 1949 smo bili na počitnicah na Hvaru in tam je bil tudi Škrl, tako da sem Škrla tam osebno videl, ne, skratka kot mulc. In potem sem bil seveda toliko drzen, da takrat, da sem mu pisal o tistem Piltdownskem človeku, tistem falsifikatu, ki se je kasneje razkril, ne, ko so tam v Angliji podnaredili, sem mu napisal, da jaz to ne morem nikakor verjeti. Potem me je povabil k sebi na fakulteto, me je tam celo pelil tam okrog, po drugih koncih in mi je razložil med drugim, da če hočem študirati antropologijo, biološko, ne, da je to v okviru biologije. Jaz sem potem dejansko se vpisal na biologijo, z mislijo, da bo to pač tisto, kar me bo najbolj peljalo naprej. Na kar se je skazalo, Škrl je takrat šel v Ameriko in je prišel nazaj z idejami za novo področje, ki ga je takrat zelo zanimalo, je bila pa antropometrija.
zapravo vse te različne mire in tako naprej in tako naprej. To pa mene ni zanimalo. Ampak to je postalo tam centralno, ne, ker, ampak ni bil to moj interes. Merjenje človeških lobanj. Ja, pa te, recimo, te razni vektori, ne, pa v antropometrijo spada, veste, tudi to, da greste ugotavljati specifično težo človeka s tem, da merite vzgon, recimo, ne, in podobne stvari, ne. To me ni zanima, ne, skratka, zelo me pa pritegnilo tisto, kar je predaval Jovan Hadži. Ne? Jovan Hadži je bil zelo zanimiva figura. Veste? On je bil rojen v Temišvaru. Potem je bil profesor, najprej je bil docent v Zagrebu, potem je dobil profesuro v Ljubljani. Ne? Študiral je na Dunaju prej in tako naprej. In pa je to bilo. Na kar je v Ljubljani se naučil slovensko, perfektno govoril slovensko, z dvema ljubkima napakama, ne rekel fižal, ampak je govoril samo fržal in ni rekel klopi, ampak je rekel klopi. Ne? To so bili edini dve taki napaki, skratka, mi smo ga imeli zelo radi in smo ga imenovali tati. No, in problem, on je imel, tu ste verjetno poveste iz šole, imel je neko prav epohalno spoznanje, on je na tisto Heklovo o tem, kako se dogaja vse skup od Morula, Gastrola in tako naprej in tako dalje, kjer je Hekl povezval z evolucijo, ta začetek. Hadži je pa pokazal, da tisto, kar naj bi bilo najbolj preprosto po Heklu, sploh ni najbolj preprosto, ampak je poenostavljen z nečesa bolj kompliciranega. Zaprav, to je bila tisto, če se reče, turbularenska teorija knjidarjev, ali da ožigalkar je spravi proč z tiste točke, kamar je postavljal Hekl, in povede so, da so oni poenostavljeni organizmi, zaradi tega, ker so sesilni v glavnem, ali pa to se pravi priraščeni ali pa iz priraščenih prihajajo, ne? In da so torej neki črvički mnogo bolj prvotni kot to. Nakar je Hadži je dobil prav zanimivo veliko priznanje v Londonu. Nemci niso bili zelo naklonjeni temu, ker je njihomu Heklu podrl en konc zgradbe, ampak pri Sergej Vindeber, vodilni britanski embriolog, ga je primerjal z Darwinom, tako da nam je Hadži rekel, to je pa vendarle malo pretirano. Ampak tako visoko ga je postavil zaradi teh posledic tega njegovega preloma v to teorijo. V Zagrebu so Hadžija bolj prebrali, v Beogradu so pa imeli svojega vrhunskega zoologa Stankoviča, ki je raziskoval Ohridsko jezero in tamkajšnjo živalstvo in jih to, kar je Hadži naredil, preprosto ni zanimalo. To je pa ta, veste, ta zgodba, ki v Srbiji ločujejo med Srbijanci in Prečani. Prečani so tisti, ki niso bili rojeni v Srbiji, ampak drugje. Ne? To se pravi, Hadži bil rojen seveda v
avstro-ogrski monarhiji in ne v, v Srbiji. Zato seveda je bil strokovnjak drugega ranga že za to. Dejansko za to je mene, ta Hadžijeva teorija je mene izredno pritegnila. In kar se pa zgodilo, ko sem prišel iz vojske, rečeno, da bi pač smislu po diplomi bom nekaj pač delal na biologiji v tem smislu. In pa, ko sem pa prišel iz vojske, je pa ustanovljen sociološki inštitut in Zej, Miroslav Zej, ne, znameniti zoolog slovenski, ne, mi je predlagal, da grem za teoretsko usposabljanje, da se tam teoretsko usposabljam. In tam sem naletel, tam sem dobil za mentorja Borisa Ziherla in za komentorja matematika Gabroška. In sem tam potem šel, se ukvarjal s filozofijo narave. Ne? To je bil, ta bila osnovna ideja. Potem je pa, ko se je pa to, te dve leti končali, mi je pa moj nekdanji gimnazijski profesor, zdaj pa univerzitetni profesor, Boris Majer, ki je potreboval ljudi na filozofiji, me vprašal, če bi bil pripravljen priti tje, da bi pač seveda predaval, razume se, filozofijo narave, ne? Ko sem pa prišel na filozofijo, ne, se je pa izkazalo, da so potrebe veliko večje. Filozofski oddelek je takrat bil po političnem obračunu z revijo 57. Ne? Tam so ljudje, ki so bili, tam so bila dva Ziherlova asistenta, sta bila Taras Kermavner in Veljko Rus, ki sta izgubila službo. Skratka, filozofski oddelek je bil takrat prilično osiromašen. In zdaj, jaz, ko sem bil tam, preprosto sem jaz moral prevzeti druge stvari. Jaz sem se s filozofijo ukvarjal že od času, ko sem bil mulc, ko sem bil star 13 let, takrat je išel slovenski prevod Anti Düringa. Jaz sem to bral takrat. In od takrat naprej sem premišljeval o vseh teh vprašanjih tudi. To pa so, ne, bila zgodnja leta za tako branje. Ja, seveda, ampak dobro je, knjiga je bila doma, knjigo dobiš, jo vzameš in jo bereš. In potem ne, ugotoviš nektere stvari, ne, da, ki te začnejo mučati, recimo še do danes, zmeri debel pogledam, kdo začne razlagati, kako je premica sestavljena iz točk. To se ne izide, ne? Točke so točke, premica je premica. Ne? Ni to ideja, da je točka letela skozi prostor in za sabo sled puščala, se mi zdi nekoliko nenavadna. To bi morala enkrat začeti, ne? Zakaj bi pa to delala večno? Ta vprašanja so se mi zbudila že takrat. Ne? No in potem, ko je to bilo, skratka, potem sem moral seveda začeti zelo intenzivno se ukvarjati s celo vrsto zadev. Treba je bilo ugotoviti, kako narobe razlagajo Karla Marksa. Treba je bilo seveda se poglobiti v nemško klasično filozofijo, v Hegla, ne? In tako naprej. Se na podlagi vsega tega, ne, jaz potem, ko rekel,
v fotu svojega obraza in z dejansko z izrednim naporom pravzaprav moral celo vrsto stvari odpreti in, in ustvariti, ki jih tam na filozofiji preprosto ni bilo. Predstojnik ste bili kar nekajkrat, ne? Predstojnik katedre za filozofijo ste bili, ja, vse mogoče par mandatov, če se ne motim, ne? Jaz sem bil tudi predstojnik, ja, vmes, več čas sem vodil pa katedro, pred osamosvojitvijo so take predmete kot marksologijo in zgodovino marksizma. Marksologija, za marksologijo so mi razlagali, to je vendarle meščansko ukvarjanje z Marksom. Kako prosim, marksologija je ukvarjanje s tem, kaj je Marks res naredil. Ta nima, ko bi rekel, barve, da bi bila, ko bi rekel, ne? Zgodovina marksizma je pa zame bila vedno tudi nekaj, kar je treba postaviti v kontekst z Marksom, ki je rekel, po francosko je zapisal "Ce qu'il y a de certain, c'est que moi, je ne suis pas marxist." Ne? Eno pa je gotovo, namreč to, da jaz nisem marksist. To je rekel Marx. Ne? In to je jasno, te treba potem razumeti, kaj to pomeni. To pomeni prvič, to Hegel tudi ni Hegelov, zaradi tega, ker to je še Marx v disertaciji zapisal, Hegel je bil do svoje filozofije, pravi Marx, v substancialnem razmerju, ne, medtem ko Hegelovci so pač vede do te iste filozofije v reflektiranem razmerju. Je pa razlika, ne? Vi ste prevedli Hegelovo fenomenologijo duha in tako? Napisali tudi obsežno spremno študijo, ja, ki je najbrž pomagala marsikateremu študentu v, ja, boljšemu razumevanju Hegla. Ja. In to sem prebrala, da tudi zaradi vaših prizadevanj je branje in raziskovanje in debatiranje o Heglu oziroma o njegovi filozofski misli dobilo večji pomen v Sloveniji, kot ga je imelo pred tem, ko ste, ja, izpostavili njegovo filozofsko delo. Ne? Poslušajte, da je treba Hegla brati in tako da to so preprosto osnove, na podlagi tega ljudje seveda sprejeli. Poglejte, če danes gledate Žižka je prebral Hegla še in še potem. Vi ste bili mentor pri njegovi doktoratu, ne? Dolar je bil moj asistent, ne? In je še in še tega, skratka, tu se je začelo, potem seveda Kobe, v teh, ki so danes tudi prevaja Hegla, ja, seveda, ja. Kobe je zdaj prevedel par stvari že, ne? In še drugi so začeli prevajati. Skratka, imate naslednike, ja, tisto ki nadaljujejo to delo, ne? Se je stanovilo v Ljubljan potem Heglovsko društvo, ne? Uh-huh. Se je, jaz sem tam samo častni član, ne? Pri teh mojih letih seveda se ne pričakuje, da bom neskončno aktiven in tako naprej. Ampak ste pa tudi član protestantskega društva oziroma, če sem, ne, Martina Lutra ali... Prosim? Čakajte, zdaj moram pa prav pogledati. Ja, Slovensko protestantsko društvo Primož Trubar, mislim, to pa se ja, gledajte. Celo imena, tam ste še aktivni. To pa ja. To v Slovensko protestantskem društvu, ne, jaz sem se vključil v Slovensko protestantsko društvo takrat, ko zaradi prihoda poljskega papeža, ko smo imeli neskončno omejeno
gibanje po mestu, ne, in sem zagledal, da so na vrata stolnice dal Tomaža Hrena. To mi je, se rekel, nekaj moram narediti za svojo dušo. In sem stopil takrat do takratnega predsednika društva, to je bil pokojni Oto Norčič, ekonomist, in sem ga zaprosil za sprejem. No, in to se je potem zgodilo, potem smo imeli v tem društvu simpozij ob obletnici, to je bilo leta 2000, ob 450-letnici knjige, ne, prve, in smo imeli simpozij in tam moj tekst na tem simpoziju je opozorilo na to, kako je se filozofija na slovenskem prvič pojavila pri Trubarju. To sem navedel celo vrsto filozofskih izrazov, ki so. Jaz sem imel izkušnjo že iz študija, iz teh filozofskega programa prej. Nekaj časa smo imeli za samostojno smer filozofija, ki ni bila dvopredmetna, smo imeli enega od predmetov kultura filozofskega izražanja. In pri kulturi filozofskega izražanja sem jaz dal kot testen tekst en kos katekizma iz leta 1550 in nalogo študentov, da ne podčrtajo izraze filozofskega pomena tam. Nekaj se je izkazalo, da je na tistem končku teksta iz leta 1550, da so ostale nepočrtane besede samo in, v in tako naprej. Take, ne? Vse drugo so bili pojmi, ki živijo naprej v filozofiji. Crkovna ordenga je polna filozofskih izrazov. Trubar je bil tudi prvi, ki je uporabil besedo filozof in to dvakrat. Prvič v prevodu z Novega testamenta, tam, ko so apostolska dela, tam, ko je debata apostola Pavla z dvema filozofskima šolama, ne, z stoiki in z epikurejci. To je izredno tam jasno napisano, da je na Areopagu Pavel diskutiral s tema dvema šolama. Če gledate, vse izdaje Biblije, razen te zadnje, za katero je poskrbel, da se to ni zgodilo, spet filozof Kocijančič, ne, je ves čas tukaj nastopali nekakšni modri, pa modrijani, pa vse mogoče take zadeve. Dejansko pa je šlo za filozofe, ne? In celo, če se pogleda to, zgodne krščanstvo je imelo precej debat z epikurejci, ker se epikurejstvo ni razumelo kot lovljenje na slad, ampak kot šola z velikim etičnim poudarkom. Stoiki in epikurejci so zastopali stališča, ki so bila kristjanom blizu. Ne? In zato je ta debata s tema dvema šolama tam ekstra navedena. No, in skratka,
jaz v tej, v ta, ta moja, ta moj spis, ne, je bil preprosto na podlagi vseh vse te vednosti povedan, da, da je bila filozofija, skratka, da je filozofija treba vendarle začeti na slovenskem, kar lahko čeno z, z Primožem Trubarjem. Drugi spis seveda je bila crkovna ordninga, tam v obeh spisih je, so filozofi. V crkovni ordningi se pripoveduje, kako so filozofi ustanavljali šole. Ne? Pri Trubarju je ta beseda filozof zapisana skoraj tako, kot je danes pišemo. Ne? Ne, ker edin S pa Z se vedeli, tako bil v Bohoričnici drugačen. Ne? Pri Dalmatinu v Bibliji je pa seveda pisan učeno S, P, H, Pchilo, Sopki. Ne? Toliko, tako da je seveda, da je to bilo takrat. Proti reformaciji je seveda tudi to zatrlo. Ni bilo več, dolg časa ni bilo nobene filozofije. No, in zdaj, glede na vse to, skratka, je bilo treba se dejansko ukvarjati s tem, kaj protestantizem je. Raziskati protestantizem kot, kot obdobje, ki prineslo svobodo. Ne? Poglejte, Hegel je za sebe izrecno napisal, jaz sem luteran. Imel je spor seveda s tega tipa. Ne? Tam razlagal je študentu, je povedal, ne, da, da če je hostija posvečena, tako kot je katoliška doktrina, in jo potem miš požre, bi morali potem tisti, ki menijo, da je posvečena, bi morali tudi miš po božji častiti. Na kar se je pritožil en kaplan in je dal pritožbo zoper taka predavanja, na kar je, so poklic, so vprašali Hegla, kaj bo na to odgovoril, na kar je med drugim odgovoril, če jaz kot protestant v protestantski deželi ne bom smel govoriti tega, ker je v protestantski nauk, kam pa pridemo. Ne? Tako pa bližno, to je bila vsebina zelo vljudno formulirana. Ne? Pa smo no, spet pak, pri cenzuri, ne? Protestanti, Hegel ga še druge obravnava, veste? Ko obravnava zgodovino, predvsem pa tistem delu, ker govori o geografskih osnovah zgodovine. Tam med drugim omenja razliko med državami, v katerih vlada katolicizem in, in državami, v katerih je protestantizem. Zelo zanimiv podatek. Tam, v katoliških deželah, je vse treba urediti z zakonom. Zato, ker se ni mogoče zanesti seveda na to, da bodo ljudje sami od sebe določene stvari delali. Vse je treba urediti z zakonom. Hegel ni proti zakonu, ampak, proti, ampak to, to, da bi pa vse moralo biti zakonsko urejeno, ne? Ne? Vidite, da smo v Sloveniji v deželi, kjer je treba vse zakonsko urejati, ker drugače nobena stvar ne drži. Protestantske dežele se marsikdaj lahko zanese na to, da bodo nekaj ljudje naredili sami od sebe. Ne? Tukaj je računati na to, da bo kdo naredil sam od sebe, je čista iluzija. Tako da, kar se tega tiče, je treba priznati, da, da so, da, da, da nam manjka, da nam manjka ta
protestantizem, ki so ga v protireformaciji zatrli. In da se je nam treba spomniti, da je o njem treba razmišljati. Mite, zato se jaz zdaj vsa ta leta dejansko s protestantizmom tudi ukvarjam. In toliko kot mi moči dovoljo, ne, skratka, to pomeni, da bomo enkrat na mesec študijske večere Slovenskega protestantskega društva, vsak mesec tretjo sredo, razen julija in avgusta, in to prav torej prav različne teme. To je zdaj že, mislim, da je že 12 let ali več, to teče ves čas, ne? Morda bomo tudi mi naredili. Morda bomo tudi mi tukaj v naši knjigarni ponavljali tele večere, kajti samo en majhen del tem sva načela, vi ste jih sicer izčrpno razložili, pa glejte, sva že skoraj 2 uri in niste še nič utrujeni, očitno ne. Mi tudi ne. Veste kaj, takrat, ko bo publika utrujena, bo lahko takoj nehamo. Aha, mislim, da ni te nevarnosti. Mogoče jih bova potem še povabila, da zastavijo kakšno vprašanje. Jaz bi se pa zdaj mogoče od luteranstva pomaknila še malo naprej v zgodovini k marksizmu. Namreč dan danes se zelo veliko opleta s pojmom kulturni marksizem. Ne? Jaz pri najboljši veri ne vem, kaj to sploh naj bi bilo, kaj to je. In zdaj vas sprašujem kot strokovnjaka, za marksizem, za zgodovino marksizma, za teorijo, če mi prosim razložite, kaj dan danes ljudje razlagajo pod tem pojmom kulturni marksizem. Veste, kaj vam rekel najprej? Kadar imate opraviti s psovko, ja, takrat ne sprašujte po njenem pomenu. Odlično. Psovke nimajo pomena, nehala, psovke so psovke. Ne? To je tako, ne, ker če smo v prejšnjem sistemu kdaj slišali, kaj je o kakšnem anarholiberalizmu, da bi tudi ena taka psovka, ki ni imela nobenega pomena, ampak imela psovka. Ne. Ne. To, vsak sistem ima kakšne psovke. Ne. Tale konkretna psovka, kulturni marksizem, je predelava neke starejše psovke, ja, ki se je zelo živahno uporabljala v Tretjem rajhu in sploh tam, to bi pa kultur bolševizmus, kulturni bolševizem. Izraz si je izmislil en švicarski arhitekt, ki mu takratna arhitektura v porevolucionarni Sovjetski zvezi ni bila všeč. Takrat je bil tam razen umetnostni avantgardizem. Preden je Stalin naredil obrat v najbolj, ko bi rekel, zastarele možne oblike estetike. Ne? Takrat smo imeli vse mogoče te eksperimente in tudi zelo zanimivo inovativno arhitekturo. V Švici pa bil en konzervativen arhitekt, ki mu to je šlo v nos in je te, zato je se izmislil izraz kultur bolševizmus. In potem so ta izraz posvojili z največjim navdušenjem v času nacizma in je to bila psovka, s katero se je vse mogoče stvari, ko bi rekel, razglasilo za prepovedane. Ne? Tako da zdaj, ti, ki so to danes obnovili, imajo ta isti namen. Skratka, vse tisto, kar jim ni všeč, kar je preveč progresivno, skratka razglasiti za kulturni marksizem, ne? In tam potem jim sekundirajo vsi tudi naši Janez Ivan, ne? Ta se zelo trudi z tem izrazom. Ne? Zdaj, če recimo predpostavila, ne, zdaj to bom jaz tako rekla, pa lahko vi potem rečete, da je ta teza neumna ali pa kakorkoli, ampak današnja levica, ne, je pravzaprav nekakšna naslednica, izhaja iz
partije iz komunizma, iz ma neke osnove v marksistični teoriji, ampak kje je današnja levica, ki je pravzaprav povsem postala skoraj povsem neoliberalna, kje je spodrsnilo, kje je zgrešila, ker pravzaprav je zelo težko jo identificirati s temi idejami socialnimi, pravičnimi, čeprav imajo polna usta vseh teh besed, solidarnost, pravičnost, enakopravnost, ampak vendarle vidimo, da se tudi oni na nek način vse močneje podrejajo diktatu kapitala in korporacij. Lejte, zadeva je taka, da se je cel politični spektr se pomaknil v desno. To je situacija podobna tisti, ki jo je tam enkrat okrog leta 1848 opazil Karl Marx. Vsaka stranka, ki bi nominalno morala podpirati določeno družbeno grupacijo, je dejansko podpirala tisto, ki za korak od desno od nje. Skratka, da je tisti, ki bi potreboval levo kritje, je ostal, če bi to primerjali recimo s Kovtrom, je ostal zunaj Kovtra. Ne? Mojuna desna, ja. Tegnila Kovtr. Tako, in ta situacija je seveda tudi pri nas. V bistvu... Se pravi, levica je ostala brez Kovtra. Na desni je stvar, desnico imenujejo pa nas desna sredina, ne? To je tudi značilno ime, ne? Desna sredina. Lepo vas prosim, kakšna desna sredina pa je Janša? Lepo prosim. Kakšna desna sredina je to? To je tako, skratka, desna sredina so deli Nove Slovenije, ne? To je desna sredina, to ja. Ne? Deli Nove Slovenije so desnica, deli so desna sredina, ne? Recimo še. Levica je pravzaprav, ko bi rekel, nekak po klasični, nekak pokriva del leve socialdemokracije. To ni kakšna radikalna stranka. Medtem ko na desni strani pa imamo stranko, ki se včasih sprašujem, če je sploh parlamentarna stranka, je stranka v parlamentu, ampak je desna revolucionarna stranka. Stranka desne revolucije. SDS. Marsičem. Značilnost za revolucionarno stranko je to, da bi hotela dobiti oblasti na njej enkrat za vse le ostati. To je značilnost revolucionarne stranke, nasprotju s parlamentarno. Parlamentarne stranke so tiste, ki so pripravljene biti v igri menjave. Danes si na oblasti, jutri si v opoziciji. To je značilnost parlamentarnih strank. Medtem ko revolucionarne stranke hoče pa oblast prijeti in jo držati za vselej. Torej, skratka, če govorimo o tistem, kar je nastalo iz ostankov Zveze komunistov, to je stranka socialna demokracija, to je sredinska stranka, skratka, tu mogoče je kakšen član nekoliko levo, ampak da ga stranka sama pa ni leva. Ne? Stranka je stranka centra. A se vam zdi, da v sedanjih političnih razmerih ali pa strankarskih razmerih sploh še lahko tako izrazito govorimo, razen te skrajno desne stranke, a ne, o levici in desnici?
Zdi se, da tam v tej sredini, nedefinirani sredini, so dejansko tudi poteze teh strank precej zabrisane in prepletajoče se, so med seboj podobne. Veste, spet mi prihajajo na misel Marksove besede. Ko je Marks analiziral tisto, kar je v tistem času bilo, je morala biti neka podobna situacija, ko je bil. Boj za demokracijo je že bil tisto, kar so razglašali za socializem. Ne? In zdaj smo v neki podobni situaciji. Boj za demokracijo razglašajo za levico. Vsa podpora boju za demokracijo, ampak boj za demokracijo je, ko bi rekel, boj za ohranjanje tega, da sploh kaj lahko še poveš, medtem ko to ni boj za radikalne družbene spremembe. Potem recimo, če pogledamo agendo teh raznih bojev, poglejte, gotovo je to je boj, ki ga simbolizira ta LGBT in plus, kar še se prišteva, zmeri znova še kakšna skupina. To je boj preprosto zoper diskriminacijo, boj za priznanje tega, da so ljudje lahko različni in da so njihove življenjske izbire na tem področju lahko različne. Ker tisto, kar ne škodi drugim, to je merilo tega, kaj je najbolj dopustno, ne, na tem svetu. Ampak seveda iz tega, to se zdaj vse posod zatira na tem svetu, ko se zapirajo vrata, skratka, deželja, ki grmijo zoper LGBT in tako naprej, ne, skratka, te deželja ne delajo nič dobrega. Pa če to gleda, pa ne bo to v Rusiji, ne bo to na Mađarskem, ne bo to kjerkoli hočete. To je boj za demokracijo, tisto, kar je še ostalo, da se tisto ohrani, kar je vendarle še v tem rušenju ostalo, da se še to ne podre. Ampak izjemno malo demokracije, mislim, da ste zelo dobro napeljali zdaj na to, ne, koliko demokracije je sploh še ostalo. In zdaj, ko smo ne na pragu, ampak že očitno zelo globoko v četrti industrijski revoluciji, ne, kaj nas kot ljudi sploh čaka in kako se postaviti zase za svojo humanost v vsem tem, ne? Ker znotraj nekih političnih bojev je to vse teže in vse bolj omejeno. Se pravi, politični boj ali pa strankarski boj ali pa boj za demokracijo so v tem globaliziranem svetu pravzaprav večinoma obsojeni na neuspeh. Prej smo že rekli, da smo v zelo, zelo slabih, zelo grdih časih. Boj, tisto, za kar se lahko ta trenutek boriš, je to, da rešuješ ostankov. Medtem, ko tisti časi, ne, ko je bila tu neka perspektiva, so drugi časi. Poglejte, recimo, spor, ki je bil med Jugoslovansko zvezo komunistov in Sovjetsko partijo, je bil boj med programsko napovedjo za programskim geslom v Jugoslaviji socializem kot svetovni proces, medtem ko je Moskva vztrajala na socializmu kot svetovnem sistemu. Zdaj, takrat je sistem pomeni sistem državo, skratka blok.
to, kar je tu bilo postavljeno v programu, je bila, je bila neka prva druga zahteva, da se pogleda, kaj od dobrega, novega, primernega nastaja v svetu, v katerem živimo. Takrat se je dalo biti tako optimističen, da, da se je dalo gledati, kaj novega prinaša dekolonizacija, kaj novega prinašajo socialdemokratski programi, Švedska, etc. etc. Kaj, novega, kaj je danska, da je treba kot pozitivno priznati tudi v bloku tako enega realnega socializma, kaj pa seveda ne, ne? Ampak kaj pa da. In to je bila tudi slika, kaj ne se dela doma. Ne? To so zlati časi, ki so, v katerih lahko zdaj samo, na katere se lahko zdaj samo še, ko bi rekel, če hočete, z žalostjo spominjamo. Ker danes je vprašanje to, kaj se sploh da napraviti, ali sploh obstoji kakršen koli subjekt, ki, ki je sposoben se napraviti in upamo, da, ga, da bomo s tem, ko, ko ohranjamo to, kar se je dalo ohraniti demokracije, da bomo vendarle pomagali, da se en tak subjekt oblikuje. Ker brez tega te atmosfere se sploh oblikovati ne bo mogel. Če, če gremo do tega, da, do totalnega obvladovanja, ki bo obvladovanje ljudi kot sužel s pomočjo, ko bi rekel, če hoče tudi umetne inteligence, ker to je zadeva, ki se da dobro zlorabiti. Če bojo te zlorabe se kar naprej nadaljevale, skratka, nikaj. Spravo, to, kar lahko počnemo, je to, da ta trenutek branimo tist, to, to, kar je še ostalo možnosti za svobodo mišljenja. In to je tisto, kar, na, na, na kar se, se lahko potem karkoli naprej na, naveže. Ker to, ta, to je vendarle, ta trenutek ni tistega, ki bi se uprl. Ga ni. Morda se bojo uprli bivši kolonialni narod, morda. Ampak čakajte, v času, ko je bilo, ko je bilo tu študentsko gibanje, je, recimo, če ste gledali, kaj je, kakšno strategijo je zastopil Herbert Marcuse. Prvi svet, ob nemoči drugega sveta, drugi svet, to, to je bil, to je bila Sovjetska zveza in tako ena socialistični tabor, nemočen, da bi karkoli naredil, prvi, upor v prvem svetu, oprt na tretji svet, to se pravi, tisti, ki se osvobajajo kolonializma in tako naprej in tako dalje, lahko spremeni planet. Ob tem, ko se pravi, skratka, od Sovjetske zveze ni pričakoval nič, od revolucionarnega gibanja v prvem svetu, od študentskega in drugega protesta veliko, v navezavi na tretji svet. Kje je to danes? Kje je tis, kje je v prvem svetu kakršnakoli sila? Kje je kakršnakoli sila v, v tistem, kar je nastalo iz nekdanjega socialističnega tabora? Ali je Poljska morda kaj? Ali je Putinova Rusija kaj? Ali je Poljska kaj? Ali je Belorusija kdo? Kaj? A je Uzbekistan? To je, to je ta problem. Danes tega subjekta ni, ki, ki se ga je včasih takole čutilo z roko. Ja, tretji svet se sicer morda, vsaj zdi se, malo postavlja, ne, ampak seveda je izropan oziroma še ropajo njihove naravne vire in zaradi nevzdržnih razmer veliko ljudi beži, tisti, ki nimajo kam zbežati, še vedno živijo v revščini, skratka,
kolonializem je pustil hude, hude in dolge, dolgotrajne posledice, za katere je vprašanje, če se bodo kdaj sploh lahko razrešile in obrnile v prid prebivalcem, ne, tako imenovanega tretjega sveta. Čeprav Indija, ne, postaja kar močna sila. Ta prvi zdi, svet, prvi svet je edini, v katerem se mora roditi nekaj, se mora, ampak se še ni. Verjamemo, da se bo rodilo. Delajmo na tem, kar moramo. Ja. Delajmo, kolikor moramo. Ne pustimo se, ne vdajmo se. To bi lahko rekli, da je to tudi naša poslanica, ne? Tako. Gledalkam in gledalcem in vsem tistim, ki ste preživeli tile dve uri z nami. Jaz bi dala besedo še vam, ki ste tukaj, če kdo želi dodati profesorju, doktorju Debenjaku še kakšno vprašanje. Sicer pa se lahko dogovorimo, da nadaljujemo še kdaj drugič, ne? Ja, če vas bo zanimalo, če vas nisem danes seveda utrudil. Ne, ne, ja, izvoli. Specifično za Slovenke in Slovence. Naj smo govorili o, strekli pa Rusija, pa Uzbekistan, pa Indija, ampak kaj pa naš narod? Pa sej ne nazadnje nismo odmuhno. Pravim, da nismo kar tako Slovenci, čeprav so se naši politiki, naše oblastniške strukture v mrsičem prodali, ampak kakšna je pa lahko naša vloga v tem, o čemer ste sedaj govorila znakovno? Prva stvar, ki je treba ohraniti tukaj pri nas, je tisto, česar smo se naučili v času neuvrščenosti. Če danes ugotovimo, da je vse, kar grdega pripovedujejo o Rusiji, Amerikanci, skoraj vse je res, in vse, skoraj vse tisto grdo, kar v Moskvi pripovedujejo o Amerikancih, je tudi res. Če se tega zavedamo in če se na ta način opredelujemo v našem delovanju, skratka je to že en korak naprej. Skratka, to je dediščina, ki jo imamo iz tega. Poglejte, Jugoslavija je propadla je zaradi tega, ker je preprosto tisti, ki so jo prevzeli, niso bili sposobni jo rešiti. Odločilen korak k propadu Jugoslavije je točno v času, ko je bilo študentsko gibanje, v tistem obdobju, naredil Tito. Tito je naredil nekaj velikih korakov, pozitivnih, ampak to, da je on odstavil srbske liberale, je pomenilo začetek propadanja Jugoslavije. Srbija je bila center, v katerem skratka se je marsikaj dogajalo. Ko pa je na mesto liberalov v Srbiji, ko je spet Pera Stambolič imel vse v rokah, skrat je šlo vse na slabše. Takrat to je od srbskih politikov najboljš spoznal Koča Popović, ki se od takrat naprej ni hotel več družiti s Titom in se je umaknil. Skratka, Jugoslavija se je potem na ta način izčrpala, zato ker je v njej ves čas obstajal ta problem, ko bi rekel, kaj se dogaja v Srbiji. In iz Srbije prihajali najbolj nemogoči politiki tudi za jugoslovanske zadeve. Ta blokada je povzročila, da je Jugoslavija postopoma propadala in je morala takrat v času razpada razpasti. To je tista zgodba in tega nihče ne more sveta spraviti, da je Jugoslavija
se na tem razsula. Ampak prej je pa imela to zelo pozitivno izkušnjo neuvrščanja. Celo, če govorimo o Titu, Titu se v Ljubljano odrezal nogo, zakaj? Zato, ker ni poslušal svojih zdravnikov, ampak je šel v Havano, zato, ker je vedel, da je on edini, ki lahko prepreči to, da bi se gibanje neuvrščenih, da bi ga, se ga polastil Sovjeti. Da je lahko ostalo, je šel tje, ni poslušal zdravnikov, ker pa šel nazaj, je bilo prepozno. Ne? To, spravo, to spada med njegove pozitivne zadeve, ampak to ne spreminja dejstvo, da je bila pa njegova odločilna napaka, pa tisto, kar je naredil leta, tam okrog leta 1971-1972. To je bila njegova, to je tisto, s tem je seveda potem država postopoma propadala, vse sprhnela in razpadla. In potem so prišli vsi mogoči negativci in nesposobnaži. Veste, eden od velikih negativcev je seveda bil Milošević. Takole, na taki razdali, še malo manjši, kot smo delali med nama, so stal zraven njega in od njega je vel hlad, mrzlo je bilo okrog njega. Zakaj je to bilo, ampak dejansko je bil mraz je bil okrog njega. Ne? Mislim, to se je zgodilo. Ne? Tisto, kar je treba ohraniti, je ta občutek. Mi nismo ne eni, ne drugi. Mi smo mi, ki gledamo na obe strani z enakim kritičnim očesom. Se ne pustimo slepiti. To. Morda še kdo? Jaz mogoče rekla, ne, da poslušala sem dr. Kalimbertija, sem prebrala. On je rekel, da prav tukaj, on je bolj za Srbijo, da je še ostalo, da je ta sebičnost pa egoizem, ne, ko je tudi, bi rekla, vzrok za to, kam gremo. In kaj pravzaprav je to, da je v teh socialističnih državah še neko za sodelovanje in nek duh, ki ga drgje v kapitalizmu mine. To sem, ne vem, zdaj sem na tukaj, mislim, da sem na tukaj za to knjigo tudi kupila in no in da bi tukaj se moglo, ne, zato tudi jaz pravim, ne, da bi tukaj v nas iz tega, mi smo imeli tak socializem, bi rekla, ko je bil nek tak umestni člen, mislim, ta dobro od kapitalizma, ta dobro od socializma nekako, ne, neki časa smo to kar dobro živeli, pa jasno, ko je tudi Tito postal star, tudi ni mogel več tako delati in delo več napak. Ta, mislim, da ta, on se je trudil bratstvo in enotnost tukaj doma in enkrat je mu ratalo več zelo v svetu, ne, to, bi rekla, neuvrščenost povezal tudi zelo nezdružljive ljudi, ne, in da to nekako ta, ja, bratstvo in enotnost, bi rekla, on je na to, jaz se njega sam s teh besed ne bavi spomnil, ne. Skos je, no pa še to, ne, naša mladina, ne, danes mladini načni več, razločiti mečke in ja, pol pa ne vemo več kaj čini. Ne zapustite, ne drugega. No, ampak v glavnem, da tukaj ta miselnost, ja, jaz vem, da mi smo že
stari, ne, da sem tik po vojni rojena, ne, imamo še nekaj ne, teh, in tako se trudimo za resnico, ko je skoraj, bi rekla danes, zelo težko še kje vidiš, se možda potruditi in za poštenost in za vse te vrednote, ne. Se trudim, ker, kaj se jim rekla, do smrti, dokler bom, da za te kamečke, ne, moje vnuke, pravnuke, ne, tako da se poskuša kaj spremeniti. Delam pač po svojih močeh, kako vi pravite, vsak po svojih močeh delati, kaj spremeniti. Boče pa bo. Veste, najhujša stvar, ki se nam je zgodila zdaj, je to, da so se je upeljal ta sistem sebičnosti, iz, ki ga zahteva ta absolutna konkurenčnost. Vsak posameznik se mora uveljaviti. Jaz se spominjam iz svojih srednješolskih klopi. Kako smo imeli takrat? Prva stvar je bila ta, drugemu smo pomagali. Kdo je prišel, pa ni imel, ko bi rekel, ravno dobro rešene naloge, pa je prišel zraven pred poukom, zraven pa smo si pomagali. Ne? Potem, kje je bila konkurenca? Konkurenca je bila med razredi. Razred proti razredu, kater razred je boljši, ne, ne kater posameznik je na špici, ampak kater razred je boljši. Tisti trenutek, ko vi greste na absolutno tekmovanje, ja, za Boga svetega, vsak posameznik ima določene kvalitete in če greste na to, skratka, da gradite predvsem kolektiv, timsko rešvanje vprašanj brez tega petelinjenja, kdo bo najboljši petel. To je tisto. Ti vzgojni ideali bi se morali vrniti. To v privatnem življenju si treba za to zauzemati. Za opozarjanje na to, da se samo skupaj lahko kaj dobrega naredi. Na koncu koncu, veste, recimo, meni v šoli ni šlo slabo, ne? Ampak sem vedel, da tudi celo mene povzdigne to, če sošolcu pomagam kaj razjasniti. Zdaj sem bolj švedel. In ta občutek, ne, da iz pomoči drugemu, iz sodelovanja dobiš nekaj, kar te povzdigne, skratka, od tega, če grobo rečemo, profitiraš. Ne? Ta zavest je nekaj vredna, na ta način raste skupnost. Če tega ni, če greste na strogo tekmovalnost in izločanje, pa dobite samo, ko bi rekel, peteline, ki bi drugega skakali. Ne? Ne? To petelinjenje, ne, skratka, v moški ali ženski varianti se čisto enkrat vzamemo. Ne? Skratka, to, da si vesel tega, da prvič, da si drugemu pomagal in drugič, da je drug nekaj naredil. To konc tako ne fovšije, ne? Ja, to je glavno. Zdaj, če ni več drugih vprašanj, bi jaz počasi zaključila ta pogovor in se vam spoštovani Božji dar Debenjak res lepo zahvaljujem za tale večer, ki ste ga preživeli oziroma smo ga mi lahko preživeli z vami. In mislim, da je bila ta zaključna vaša misel prav fina popotnica v današnjo noč in vse naslednje dni.
več ko daješ, več dobiš. Tako. Hvala lepa.